mlada opica, ki sanja, da bi raziskala svet. Paspartu, a okoli sveta greš? Mami? Ne bi rekla. Sreča drsnega pustolovca. Čas za važenje. S trikom v rokavu. Z veseljem stavam. Kako ogabno? Da v 80-ih dneh obkrožem svet. Pripravite se na ekspedicijo. Pripel otroka domov. Kakršne še niste videli. Bravo, mamin sin! Še letos se pridružite Filiasu in Paspartuju. Zepko, ima smeh in poza. Na vznemirljivem potovanju. Podrla bova tist rekord. Skupi. Okoli sveta. Jaz sem Auda. In kdo ste vidva? Prišla sva te rešit. Dobro upravljeno, ekipa. Za mano. Žabe ne morajo leteti. Tiste, ki imajo letalo, lahko. To bi morala biti pustolovščina mojega življenja. Hej, nič nisem naredil narobe. To že bom. Aretiran si. Pojedel si zemljevid? Kateri svetovni raziskovalec poje zemljevid? Sploh ni tako slab. Dobra ekipa sva. V 80-ih dneh okoli sveta. Oh, živ pesek, zdaj sam ne smeva policirati. Kmalu, distribucija Blitz.